Drage poslušalke in cenjeni poslušalci, en lep pozdrav iz Venecije. Samo na von hodim, sonce, drevo, tiče, rože, trave, na vergore. Današnjo oddajo posvetimo dnevu imigranta, ki je bil 6. januarja v Čedadu in je letos bil jubilejni, saj je dopunil 50 let. No, povemo nekaj o dnevu imigranta. Ker danes je za Slovence na liških kulterskih dolin, Rezje in Kanadske doline velik dan. Že 50 leto se srečujemo na tem dnevu. Začetki so bili zelo težki. Na prvem dnevu migranta leta 1964 so se vsi udeleženci stisnili v dvoranico društva Ivan Trdnikov. Naše doline so se v tistih letih iz dneva v dan praznile. Odhajale so zdrave in mlade moči. Vsi čutimo, kako nam rane seljevanja pije kri in odnaša življenjski sok. To je v enem od svojih odmevnih govorov na dnevu migranta dejal karbijski duhovnik Emil Čeličič, ki se ga danes s hvaležnostjo spominjamo. A takrat je bil plaz šele na začetku. Leta 1961 je v sedmih občinah Mrediških dolin živelo 14.223,90 prebivalcev. Danes smo že padli pod mejo 6.000. Dan imigranta nam ni narekovala samo dolžnost, da bi se odložili z nekim kulturnim programom našim imigrantom, ki se mučijo po svetu za košček kruha, je dejal Izidor Predan Dorić. Ampak predvsem dejstvo, da na teh srečanjih postavimo oblasti pred svojo odgovornost, s konkretnimi zahtevami o rešitvi naših gospodarskih, socialnih in narodnostnih problemov. Glavni govorniki sta bila podtajnik na notranjem ministrstvu in odgovoren za manjšine v Montjevi vladi Saverio Ruperto in ministrica za Slovence v zamestju in po svetu Ljudmila Novak. Monsignor Marino Kolica je pa govoril v imenu Slovencev Videnske pokrajine. Bomo poslušali del njegovega govora. Smo prišli do tega važnega cilja 50 let, skoraj brez, da bi se tega zavedali. Kje smo bili obvezani in aktivni, da bi stvarili ugodne pogoje in primerno klimo, da bi nadaljevali našo zgodovino. Ne več kot emigranti, ampak kot državljani sveta, začenši od tistega sveta, ki je naša rodna zemlja, s katero smo trdno zvezani, kakor more biti sin svojo materijo. Naš je ljubezenski odnos, zato smo mogli premostiti vsakovrstne težave in nasprotovanja, brez da bi izgubili zaupanje in čut orientacije, kam iti. Kljub vsemu nam je uspelo, in danes smo tukaj, da bi obnovili tisti sklep odpornosti tudi v Biharju, kjer smo prepričani, da izročimo novim generacijam premoženje modrosti, kulture, delovanja, fantazije in poezije, večkrat drame, ki mora hraniti tudi bodočnost naše zemlje. Vse to je povzeto v zgodovini in sedanjosti dneva imigranta, ker je tako močno povezano z našim življenjem in identitetom, da ne moremo se predstaviti in izmisliti brez njega. Vse drugo je dosledno in mora nadaljevati. Slišali smo začetek govora monsignorja Marina Kolice in poslušajmo zdaj, kako je končal. Končati pa želim s tremi opombami, ki se povezajo s tistim, kar je bilo rečeno, in z našo situacijo, v kateri živimo. Najprvo, podivjana, podujena politika je porodila v gozdu trkaj divjih rastlin, ki nihče jih ni še videl na svijete. Kar mi je dano vjeriti, jo ni deželje na svijetu, kjer je veljezlo toliko glotologov in jezikoslovcev kot pri nas, kjer ni nobene jezikovne šole za tajšno specializacijo. Kadar politika obrodi tajšno strupeno rastlino, to pomeni, da ne dela svojega dela. Razumem, da stranke imajo programe, ki ne odgovarjajo realnosti,
toda politica tega ne more dopustiti, brez da zataji svoje plemstvo. Mi Slovenci imamo pogum, da branimo rast politike s tem, da pravimo, da smo Slovenci. Čakamo sleditelje. Zato predlagam, da se vrnemo k civilnemu sožitju, srečanju, ne sovraštvu, ker to nas uboža in drugo pa nas poveličuje. Časi so ugodni za medsebojno simpatijo, ker v tem je prihodnost. In nazadnjo. Treba je, da naše fare, župinije, svojimi pastiri se ulagodijo vsaj naravno dvojezične šole in ne ostanejo v nazadnjaških legah. So zgodovinske zamude, ki se jih ne moremo popustiti. S tem pa, recimo s celim srcem, želim vam srečno, veselo novo leto. V letošnjem kulturnem programu so bile predstavljene 4 pesmi lanskega sejma Beneške pesmi in Beneško gledališče je pripravil novo igro Galanda iz Ažle. Tekst je napisal Giorgio Bankić, režijsko-dramaturško zamisel je pa napravil Marjan Bevk. Poslušajmo, kaj nam je povedal. Marjan Bevk je napravil režijsko zamisel igre Klemen Galanda iz Ažle, ki jo je napisal Giorgio Bankić za Dan emigranta. Marjan, kako si napravil in kaj si pomislil za to igro, ki bo predstavljena na Dnevu emigranta? No, predvsem je ta igra v bistvu neki esej v gledališki obliki o beneški samoupravi. In jaz sem si zamislil to predstavo kot ne kot gledališko predstavo v pravem smislu besede, kot igro, ki jo živijo na odru, ampak pravzaprav kot komentar k dogodkom, ki so se zgodili tistega leta, ko je Galanda postal, pač dobil investituro od beneškega doža. Zato sem tudi vse komentarje, ki jih je Giorgio Bankić napisal o Galandi in o dogodkih, razdelil med dva igralca, ki kot komentatorja posegata v samo dogajanje in ga komentirata, tako da je predstava v bistvu dvotirna igra in pa komentar k tem dogodkom. Torej, še enkrat Beneško gledališče s tvojo pomočjo se postavi na odar in nam predstavi zelo lepo, mislim, tudi primerno igro za ta dan emigranta, ki je jubilejni. Ne, sigurno je to tekst, ki je primeren za obeležitev 50-letnice dneva emigranta in mislim, da so se igralci in tudi vsi sodelavci, ki so pomagali spraviti predstavo do življenja, naredili veliko delo in se potrudili, da so iz tega, lahko bi rekel, literarnega materiala oživeli predstavo kot pravo gledališče. Hvala, Marjan, in se bomo videli za prihodnjo igro, ali pa se bomo čuli za prihodnjo igro Beneškega gledališča. A to pa z velikim veseljem. Kako? Na teritoriju naše se venišime živio Slovenci. Sede, oni sam še vidio.
Poznam druge Slovane, ki živijo tam po tem kraju morijo, iz katerim pogosto trgujemo. Tle, blizu naše palace, na riva delniški avoni, jih čujem goretni fizik. Za katere Slovane gremo? Jaz Klemen Galanda, kot župan, am pooblaščenec prebivalcu dolin na teritoriju, ki so imenovani Landar am Mirca, Lačeradam, Usklavoni, Parsijam, am zataljujem na Božjih svetih evanđeljih, da bomo vedno zvesti vaši svetlosti. Je leto velikih pomembnih obletnic. Ne bomo se naštevali, pa povemo samo, da je 150 let od rojstva Ivana Trinka in Avgenija Brančina. 80 let prepovedi slovenskega jezika. Ja, in 70 let padca fašizma. 60 let Trinkovega koledarja. In 50 let avtonomne dežele Furlanije Julijske krajine. Kakor ste poslušali, tudi mi Slovenci Videnske pokrajine bomo imeli veliko obletnic za praznovati v tem letu. Monsignor Marino Qualizza je tako le povedal. Med številnimi obletnicami, ki jih letos obhajamo, je tudi 80-letnica prepovedi slovenskega jezika v cerkvah. Jezik je ostal, njegovi sovražniki pa so zgubili bitko. Upamo, da bo še naprej rastu. Za danas je vse, slišimo se spet čez teden dni, a lijep pozdrav iz Benečije.